Maham iz Villaflora, iz vasice pod najvišjim vrhom Španije, pod Teidom. Po 2 letih sem se vrnil na Tenerife. To je za večino Slovencev po zimi dopustniška destinacija, da pobegnejo na toplo. No, zame je bolj popotniška oziroma pohodniška. Tokrat bi rad odkril, raziskal in užival v še več lepih pešpoteh, lepih razgledih in lepi pokrajini. Pokrajini, ki je tako zelo drugačna od tiste, ki jo imamo v Sloveniji. Vulkanska pokrajina. Danes grem hoditi po Luni. Paisaje Lunar, tole na pobočju kaldere Teida nad Villaflorom. Ne bom torej osvojil na tej prvi turi kakšnega od vrhov, čeprav gre tale pot tudi do Guajare, ampak bom naredil eno krožno turo, kakšnih 12-13 km po pobočju z razgledom tudi nad Atlantik. Prav lepo se sprehajati po temle borovem gozdu tu na pobočjih Teida na Tenerifu, tak čaroben borov gozd. Za mano je 3 km hoje, približno 300 višincev. 1 uro sem porabil tak zložen vzpon, zdaj pa prihajam počasi na Paisaje Lunar. Tu sem na tem razpotju, kjer se začne krožna pot. Lahko se gre po levi gor ali pa po desni. Jaz bom šel po levi gor in potem po desni naredil ta krog okrog tega luninega površja tu na Tenerifu. Še ena dobra stvar pohodništva po zimi na Tenerifu pa so prijetne temperature. Čisto druga stvar je hoditi v kratkih rokavih, v kratkih hlačah, kot pa zadekan v Sloveniji na snegu, ko je pod ničlo. Takle sončen, topel dan januarja, februarja, ki so sicer najhladnejša meseca na Tenerifu, je tudi na 1500, na 2500 metri, tam 15 do 20 stopinj. Sicer je poprečna temperatura na Tenerifu januarja in februarja ob obali tam 20-21 stopinj, tudi poleti, ko je najtopleje, se ne ogreje kaj preveč, takrat je poprečno, mislim, da okrog 26 stopinj. Seveda, če je veter, oblaki, megla, pa je lahko hladneje. No, druga zgodba pa je na samem vrhu Teida na 3700 metrov, tam je trenutno kar pošteno pod ničlo. V nočnih urah je pa sredi decembra Teide tudi zasnežilo, tako da je pot do kraterja trenutno zaprta. Pravno letos, ko sem dobil dovolilnico, da se lahko posmem do njega. Po novem od lani so dovolilnice rezervirane na spletni strani tenerifeon.com za krater in še mislim, da za 5 ali 6 drugih pohodniških poti. A slišite? Čista tišina. Samo sem in tja se oglasi kakšen ptič. Tudi pohodnikov sem srečal zaenkrat samo 6. Od tega so bili 4 na tako imenovanem truhajku na prečenju Tenerifa od severa proti jugu. Camino Natural Anaga, časne se imenuje ta pešpot, 86 km. Predvidenih je 5 etap, torej 5 dni. Sam sem prehodil samo en delček te poti, približno 6 km od Villaflora, pa tule do razpotja, kjer bom zdaj obrnil navzdol po drugi strani okrog Paisaje Lunar. Naredil sem 550 višinskih metrov, približno 2 uri hoje in se povzpel na nadmorsko višino približno 2000 metrov. Sama ta pot, ki sem jo omenil, se nadaljuje zdaj navzgor na sam greben kaldere Teida, tudi proti Guajari, mislim, da je to tale vrh ali pa eden za njim. Odličen razglednik navzdol na kaldero, pa na Pico Viejo ter na Teide. Pa imam v planu na Guajaro narediti turo z druge strani, torej iz same kaldere.
Sem bil kar malo presenečen, kako zelo zelena je tale pot na celotnem vzponu vse do 2000 metrov. Nisem si tako predstavljal Paisaje Lunar, res lep borov gozd. V zadnjih 2 mesecih je bilo kar nekaj dežja, najbrž tudi zato še nekoliko bolj zeleno. No, zdaj vidim, da je pravi Paisaje Lunar šele tule na sestopu, na tem drugem delu poti, kjer grem navzdol in kjer se pokaže ta razgaljena površina kamnine, res nezemeljske oblike. Od tu pa so tudi lepi razgledi. Danes se vidi na sosednjo Gran Canario, slabše pa nad samo morje ter nad obalo so tam oblaki. Ja, pogosto je tako, da so tu na Kanarskih otokih sami otoki, ti visoki, Gran Canaria in Tenerife, nad morjem megle oziroma oblakov. Tako je posebno možno, da bo na obali hladneje in oblačno, tu zgoraj, na 2000 metrih pa sončno in zelo toplo. Ja, danes je res, po mojem, da blizu 20 stopinjam. Lahko pa izpostavim še tole, da je celotna pot, ki sem jo prehodil in po kateri grem zdaj naprej, zelo lepo markirana. Na sestopu sem srečal precej več ljudi kot na samem vzponu, predvsem turistov, ampak se nisem presenečen. Pokrajina je tukaj res lepa, sama tura pa ne tehnično, ne kondicijsko ni zahtevna. Skupaj bom naredil 14 km, dobrih 600 višinskih metrov, same hoje je bilo za približno 4 ure v obe smeri, skupaj s postanki pa 6 ur. Se splača vzeti nekaj več časa za občudovanje narave. Paisaje Lunar je sicer nekoliko manjši, kot sem mislil, da bo ena tako malo večja. Gra pa se potem lepo vidi ta moč narave, ki je ustvarila Kanarsko otočje. Na eni strani vulkanska aktivnost, na drugi strani pa erozija, predvsem vetrna. V tej grapi je bil material po zadnji vulkanski aktivnosti precej bolj odporen, zato je erozija nekako izdolbla oziroma ustvarila te skalne gmote. Res zelo zanimive in fotogenične. Danes je bil dan, ko sem imel v načrtu vzpon na najvišjo goro Španije, na El Teide, na ta vulkan, na ta krater. Dobil sem dovolilnico še med zadnjimi brezplačno, tako za pešpot številka 7 kot za pešpot številka 10, od vrha postaje gondole pa do samega roba kraterja, ampak z vzponom danes vendarle ne bo nič, saj so proti vrhu še vedno zimske razmere, tako da potrebuješ še dodatno dovolilnico, pa dereze, cepin in ostalo polno zimsko opremo, tako da bom naredil samo prvo četrtino vzpona na Montaño Blanco na 2700 metrov in se od tam uzrl navzdol kalderom, no pa tudi sosednjo Guajaro, morda pa grem še na tisto, čeprav tudi tam zgleda nekaj snega, ampak v vsakem primeru tule v Narodnem parku Teide je res čudovito in številne tudi lažje peš poti, namreč po tejle poti iz same kaldere do vrha Teida bi me čakalo kar 1300 višinskih metrov.
Tole je Montanja Blanca pod Tejdom, 5,5 km pot gre precej naokrog, ne tehnično, ne kondicijsko, ni zahtevna. 1,5 ure sem potreboval slabih 400 višinskih metrov. Zdaj razumem, zakaj je pot naprej zaprta. Snega sicer od spodaj ne zgleda veliko, ampak tam, kjer je, so te zaplate snega povsem poledenele in tudi tale pot, ki gre tule po teli grapi navzgor, vidim, da je kar precej še zasnežena. So pa rangerji že spodaj in tudi tule, kjer se razcepi tale krajši odsek poti do Montanje Blanke, sicer se mi zdi bolj rumena kot pa bela. Že na vzponu je lep razgled, predvsem proti vzhodu in severu, kjer pošteno piha veter. Tale veter se mi zdi, da je tule največja težava na samem vzponu. Lepo se vidijo te ostanki zadnjega izbruha lave, ta črna lava in pa spodaj te veliki črni balvani kot snežne kepe. Tako namreč nastanejo, imenujejo pa jih Tejdova jajca. Na drugo stran se lepo vidi kaldera starega Tejda in pa Las Cañadas, sta južni rob z najvišjo točko Guajaro. Kar se tiče dovolilnic, potrebni sta 2 za pot številka 7, torej od tu pa do zgornje postaje gondole in pa za pot številka 10 od zgornje postaje gondole ter do samega kraterja. 6 evrov med tednom za tujce, v koncih tedna 10 evrov. Dovolilnice pa je treba rezervirati torej za 4 tedne vnaprej ali drugače povedano. Vsak ponedeljek ob 8 zjutraj odprejo dovolilnice za tisti teden, ki sledi čez 3 tedne. In za sam krater so dovolilnice hitro polne, zato le pot številka 7 pa se da dovolilnico dobiti tudi malce bolj v zadnjem hipu. Je pa tako, da spodaj je parkirišče samo za kakšnih 10 avtomobilov, tako da je pametno vzeti dovolilnico tisto od polnoči do 9 zjutraj, da se pride tako ob sončnem vzhodu, ob 7, 8, da se še dobi zaparkirati. Nekajkrat sem že omenil Guajaro, danes bi jo rad osvojil. To bo najtežja tura tele moje tokratne odprave na Tenerife, če bodo le razmere dovoljevale. Gre za najvišji vrh tega južnega grebena stare Tejdove kaldere. Parkiral sem pri Roques de Garcia, to je najbolj priljubljena točka narodnega parka Tejde. Če pridete sem sredi dneva, ne boste dobili za parkirati. Si grejo pogledati te kamnite stebre, se pa tu začne tudi peš pot na Pico Viejo, na drugi najvišji vrh Tenerifa. Po tej poti sem šel pred 2 letoma, tisto je bil res vrhunski dan. Bom v opisu tega videa delil povezavo do obeh filmčkov, ki sem jo takrat posnel, ko sem bil prvič na Tenerifu. Tam je nekaj več teh bolj klasičnih turističnih točk tega otoka na Kanarskem otočju. Sama pešpot pa se začne nekaj 10 metrov nazaj pri tem kolesarskem hotelu. Tu namreč vedno bivajo Primož Roglič in njegovi kolegi ter tekmeci, ko so na Tenerifu na višinskih pripravah.
Wow, kaj pa tale razgled na Teide? Tole je Alto de Guajara, 2718 metrov, eden najlepših razglednikov na najvišjo špansko goro. Vzpon na njo pa ne tehnično, ne fizično ni tako zahteven, čeprav se od spodaj morda zdi. Potreboval sem dobri 2 uri, pa nisem hitel 5,5 km, 560 višinskih metrov. Pot je lepo označena, markirana, tudi razpotja so označena, sledi se namreč več različnim potem. Kratek čez številki 4, na to številki 31 in zadnji del tega vzhodnega vzpona številki 15. Sestopil pa bom po zahodni poti, ki je malo daljša in morda še malo lažja, saj tako pričakujem. Tudi snežnih zaplat skoraj da ni bilo več. Razgled je res fantastičen, pa ne le na Teide, Pico Viejo ter Montaño Blanco, kjer sem bil včeraj, ampak za 360 stopinj, predvsem na to kaldero. Nekoč je bil Teide oziroma cel Tenerife in precej večji ognjenik, ampak se je krater sesedal in je nastala ta velika kaldera, iz katere sta potem zrasla Viejo ter Teide. Od starega kraterja pa je ostala le ta južna obroba oziroma južni greben Las Cañadas in tole je najvišja točka le tega. Lepo se vidijo tudi sosednji otoki, Gran Canaria na eni strani ter na drugi strani El Hierro, Gomera in pa La Palma. Tole je bila moja 6. tura v 7 dneh na Tenerifu. Vmes sem naredil še 3 Onagi, te pokažem v samostojnem videu. Tale Guajara je bila pa res pika na i temu pohodniškemu tednu. Na vrhu so imeli tudi prvi observatorij tu na Tenerifu že sredi 19. stoletja. Res je izvrsten razglednik, tudi na sestopu pa uživaš v teh kreacijah vulkanizma in erozije. Prvi del sestopa sem naredil v nadaljevanju peš poti številka 15, nato se po številki 5 spustiš navzdol v Caldero in zdaj le še tale zadnji odsek po Magadanski cesti po številki 4 nazaj na izhodišče. Skupaj bo naneslo skoraj 12 km, dobrih 600 višinskih metrov. Tudi za sestop sem potreboval dobri 2 uri. Tale sestop je namreč malo daljši.